Vabimo vas da se nam pridružite na okrogli mizi zgodovinopisje, politika spomina in politični revizionizem v postresničnostni družbi, ki jo bomo na oddelku za zgodovino, res da v virtualni obliki, organizirali ta četrtek ob 11:30. V debati se nam bodo pridružili štirje profesori oddelka za zgodovino, in sicer Božo Repe, Marta Virginela, Sašo Erše in Rok Strgar. Skupaj bomo predebatirali in poskušali odgovoriti na naslednje dve vprašanje. Najprej, kakšna je vloga poklicnega zgodovinopisja v postresničnostni družbi in potem, kaj lahko kritično zgodovinopisje prispeva k praksam kolektivnega spominjanja, ki jih promovira država. Razpravo smo že v izhodišču želeli vključiti mlajše oziroma bodoče generacije zgodovinarjev in zgodovinark. Prizadevne predstavnike naših študentov, naših študentskih društev, smo zato prosili, da med kolegi in kolegicami izvedejo kratko anketo o politiki spomina. Odzivi so bili kar homogeni, kar je do neke mere presenetljivo. Odgovore bomo bolj podrobno predstavili na okrogli mizi. Študenti in drugi se bodo lahko ponovno vključili v razpravo tudi tako, da bodo zastavljali vprašanja na YouTube kanalu Dogodka.